vernikom praznik Marijinega vnebovzetja veliko pomeni. Priživejo ga različno, manjkati pa ne sme obisk maše, nekateri se udeležijo tudi roman do cerkva. To je velik praznik. Marija je naša mati. Gremo ta namen za zdravje, za eno sožitje. Ja, tako da grem recimo k maši, drugače pa z družino, popovdne pa mogoče kam tako. Doma, ob družini pa k maši grem ponovati. To je zame največji praznik. Pa še na obletnico praznujem nekako 12. obletnico, srečanje s prijatelji tle dol, vdiha boj, pa se vsak let dobimo. Danes so se na zaplazu zvrstile tri svete maše, že sinoči pa je potekala procesija z Marijinim kipom in lučkami od Župnijske cerkve na Čatežu do Marijinega svetišča na zaplazu. Slovesno somaševanje po procesiji je vodil novomeški škof Andrej Glavan. Praznik Marijinega vnebovzetja je zato praznik upanja, ki osmisljuje življenje, je praznik pričakovanja srečne prihodnosti, za katero pa si moramo prizadevati že v tem življenju. Glavan se je ob tej priložnosti spomnil tudi 100. obletnice začetka Prve svetovne vojne. Vojne so nesrečne posledice ranjene in grešne človeške narave. Če življenja in medsebojnih odnosov ne gradimo na evangeliju, na pravičnosti, odpuščanju, skratka ljubezni, tako kot nas se uči Jezus Kristus, lahko spopade, prepire in celo potem tudi vojne, kar predvidevamo. Zato je izpostavil željo po vzpostavitvi miru in razumevanja med narodi.